Spoštovani gostje, drage lovke, dragi lovci, cenjene obiskovalke in obiskovalci. Dobrodošli v Poljanski dolini in prijazno pozdravljeni tu v vedno krasnem ambientu Dvorca Visoko, kjer bo letos še posebej slovesno odmevala lovska pesem na že 49. srečanju lovskih pevskih zborov in rogistov Slovenije. In zdaj je čas, da ga tudi zares začnemo. Ko gredo lovci na lov, si običajno zaželijo dober pogled. Mi pa bomo tale pozdrav pred današnjim srečanjem še malce nadgradili ter pevcem in rogistom zaželeli tudi lep in uglašen ton ter obilo užitka ob prepevanju in igranju. Dobrodošli v vedno lepi Poljanski dolini in zdaj le prav prijazno povabljeni, da z nami uživate ob glasbi. Še preden pa z glasbo tudi zares začnemo, k pozdravnemu nagovoru vabim gostitelja letošnjega 49. srečanja lovskih pevskih zborov in rogistov Slovenije, župana občine Gorenja vas Poljane, Milena Čadeža. Tole čudovito področje v Poljanski dolini se že v 13. stoletju omenja kot pribežališče lovcev. In ta tradicija je na tem področju že dolga stoletja. In ker so rasli ti čudoviti objekti, je bila lovska dediščina vedno pa zmeri prisotna. Mi se tudi zdaj trudimo, da v mesecu oktobru ali novembru naredimo nekaj za lovce. Nekaj za tradicijo, nekaj za tisto, po čemer je tudi Poljanska dolina poznana. In kot župan sem zelo vesel tega čudovitega sodelovanja z Lovska zveza, da je nam skupaj uspelo letos, da 49. srečanje pevcev in rogistov lovskih rogistov, gostimo prav v Poljanski dolini na dvorcu na Visokem. Letos je to še toliko bolj pomembno, kajti letos je Tavčarjevo leto in tudi naš rojak Ivan Tavčar je bil znan lovc. On je bil častil lovce. On je hodil v Žirovsko vrhu Zala jagat. Tam gor je mu veliko prijatelj, ampak vedno se je pa vračil na tole področje, kjer je bil dejansko zadnja 30 let tudi domov, čeprav je bil rojen v Poljanah. Najlepša hvala pa lep se imejmo. Ni namreč naključje, da smo danes zbrani tu na dvorcu Visoko, na domačiji, kjer je nekdaj živel in ustvarjal dr. Ivan Tavčar, politik, pravnik in pisatelj, ki se podpisuje pod kar lepo število slovenskih literarnih klasik. V njegov spomin in ob stoletnici njegove smrti je Ministrstvo za kulturo letošnje leto razglasilo za Tavčarjevo leto. Občina Gorenja vas Poljane pa je ob tej priložnosti v počastitev njegovega spomina pripravila niz dogodkov, ki nam tega velikega Poljanca predstavljajo skozi prizmo vseh njegovih aktivnosti. Tudi skozi slovensko lovsko dediščino in pesem, ki jo bomo spoznali in poslušali danes. Naj zatrobijo lovski rogovi Združenega orkestra rogistov, ki mu danes dirigira magister Jani Šalamon. Thank you.
ob gozdu in v gozdu bomo s pesmijo preživljali tole današnjo soboto. V čast lovskemu prazniku, ki ga obeležujemo 3. novembra, na dan, ko goduje lovski zavetnik Sveti Hubert. In lovski praznik ima, kot smo že lahko slišali, tu na dvorcu visoko dolgo tradicijo. Kako je bilo nekega večera, tistega davnega leta 1894, ko se je četverica odpravila v prostrane gozdove naše Zale lovit divjega petelina? Ja, to pa nam bo povedal kar dr. Ivan Tavčar sam. No, danes bom pa jaz povedal ena štorija, ki drugače ni zapisana nekjer, se je pa dober spomnim, koliko je bil leta 1908, ki sem šel enega lepega majskega popodneva malo na Blegaš pogledati. Gor na Kalu sem se ustavil, gor je včas bil malo menj zarašen, ker je danes Kal je sedel vmes med Sevška pa Polanska dolina, od tam se pa pol piješ prav lep, pride gor na Blegaš. No, šel sem gor skozi, pa sem tam videl, da je en pastirček ovce pase, na drug stran je pa kopa kuhu Marinkucu Moklavž z potoka. To je na vas dol, na Sevška stran. Pol pa grem, sem dejal narbuli, da grem Moklavža malo pozdraviti, ker sva se dobro poznala. Pa sem se namenil, ki je pred njemu. No, to sem pa še pozabil povedati, da je mu pa ta pastirček zravno vca še enega fajnega markača. Tu sem še lepo zvedel, da je čisto vsak ga butnil, ker ga ni poznal. No, jaz tega nisem vedel. Sem šel v mom, ki je Moklavža pozdraviti, nisem še prišel do pol poti, pa se je zaletil, ki je odzad, da sem se komi za ena bukova veja ujel, da nisem padel. Od tih hudnikov sem dejal, tule pa nav dober. Pol sem pa vseh lih se malo otresil, pa vsega, da sem se, ker sem se malo strašil, v tistem pa pride z druge strani, pa gošarju ti nač, žetine. Je pa mislil, da sem Raubšic, ki me ni poznal. Pa zaupije, ki je pred Moklavžu, hej, Moklavž, prid tole sem, bova en mu Raubšic upihal, on kuzjela. Popa, kukar je tu spregovoril, ki se je malo pomaknil, sem pred meni, je že pršil markač za njega, pa ga je ruknil od odzad, da se je zavalil kodol med maline. Toliko sva se z Moklavžem smejala. Moklavž je pa stopil, ki je pred njemu, pa mu je dejal, ja ti noč, ja kva pa delaš dol med malinom, se še nije sazrele. Med dva sva se pa smejala. Popa, seveda, Moklavž, ki me je dober poznal, pa da hodim na petelina, je pa dejal, o, gospod doktor, lih prav ste pršil, že 3 jutra poje petelnu Blegaš, če greva Donsko gor, ga va sigurno dobla. Sem dejal, wow, tu je pa dobra novica, sem dejal, tu se pa kazal izkorist. Po me pa še prav po stran pogledu je dejal, a pa imate kaj ta zelenega tudi v rukzaku? Se veste, kakšna je ta zelena pijača. Jo, sem dejal, kaj se pa dobil, no, sem dejal, pa sem se stehnil na tu fudra, v tistni, haj pa markač ruknil od odzad, da se lih, da se ni zvrnul, lih to, kad prijeti Tinač. Popa Tinač, ki se je že pobral, zaupije, ki je pred njemu, markač ti udal, trmjenega v hlače, ne pa ta zelenega. No, pol, ki smo se vse malo vse pršil, Tinač, Tinačem smo se pol spoznala, videl je, da nisem Raubšic, Moklavž se je tudi malo vse pršil od tistega udarca, no, pol smo pa res enega ta zelenega vsak spil in seveda, Tinač je šel pol svoja pot, med vas Moklavžem, jaz sem pa pri Moklavžu malo vosov tist večer, pol zgodi zutri, sva pa šla v Blegaš, petelina poslušati, pa sva ga tudi slišala, pa tudi uplenila sva ga, to, kad je Moklavž dejal. Takrat je bil v Blegaš še velik petelino,
Danes je pa že mal drugač. To, kde mrskešen jagar, verjetno tudi med vam še ni slišal, kak petelen v resnic poje. Hvala lepa doktorju Ivanu Tavčarju, ki ga je odlično upodobil Janez Čadež in nam predstavil zgodbo o divjem petelinu, ki so ga vse do leta 1950 še zasledili tudi v visoških gozdovih. O kasnejšnjih srečanjih in njegovi pesmi ne poročajo. O njegovi podobi pa se od letošnje pomladi naprej spet govori, saj so v občini Gorenja vas Poljane v počastitev Tavčarjevega leta in Mednarodnega dneva zemlje prav tu ob dvorcu Visoko odprli prenovljeno gozdno učno pot Visoko. Ta obiskovalca popelje mimo 11 zanimivih gozdnih točk, ki jih označujejo table s karikaturami lokalnega umetnika Borisa Oblaka. Simbol poti pa predstavlja prav divji petelin. Pesem najlahša zveni v naše svobodne dni. Preko gozdov in dobrav, lovstvu slovenskem pozdrav. Bratovčina Kako mogočno zveni pesem Združenih lovskih pevskih zborov in svojo zgovornostjo, kar se da najlepše časti naravo ter kulturno dediščino Zelene bratovščine. Ta svojim trudom, znanjem in delom to dediščino skrbno ohranja za nas in seveda tudi za vse naslednje rodove. Slovenska lovska kultura je namreč uvrščena na UNESCO-v seznam nesnovne kulturne dediščine, kar zgovorno kaže, kako pomembno mesto in vlogo ima tudi v naši državi. Slovenske lovke in lovci so na to seveda ponosni, hkrati pa jim prav to nalaga še večjo odgovornost, da lovsko kulturo negujejo, spoštujejo in ohranjajo za zanamce. Slednje pa brez posluha in podpore tako na državni kot tudi na lokalni ravni ne gre. Hitre družbene spremembe, ki se dogajajo v zadnjih letih, nas obvezujejo, da še bolj spoštujemo slovensko lovsko kulturo in jo širimo. S tem pa seveda poskrbimo tudi za to, da bosta lovstvo ter njegovo poslanstvo v družbi cenjena in spoštovana. Lovska zveza Slovenije je že vse od leta 1907 krovna organizacija slovenskih lovcev, kar pomeni, da je njeno lovsko poslanstvo neprecenljivo že polnih 116 let. Pravzaprav ne samo lovsko, ampak tudi narodno in kulturno. Z veseljem bi nekaj misli o tem z nami danes delil predsednik Lovske zveze Slovenije, magister Lado Bradač, a je zaradi neodložljivih obveznosti moral odpovedati udeležbo na današnjem srečanju. Zato pa v naši sredi z velikim veseljem pozdravljamo podpredsednika Lovske zveze Slovenije, magistra Aleša Klemenca, ki nas bo pozdravil v imenu Lovske zveze Slovenije. Prosim. Slovenska krovna lovska organizacija, kot smo slišali, je pred 6 leti praznovala svojo 110-letno tradicijo in sicer od ustanovitve Slovenskega lovskega kluba v letu 1907 dalje.
Lovstvo danes še zdaleč ne pomeni samo lova, kot se ga večinoma predstavlja širša javnost, zajema bogato paleto dejavnosti varstva narave, lovske kulture, dela z mladimi, izobraževanja, raziskovalne dejavnosti, založništva, lovske kinologije, lovsko strelstvo, vedno bolj pa se izkazuje v vsakoletni dobrodelnosti pri pomoči potrebnim družinam, lovskim tovarišem v okviru zelenega sklada, kot poteka tudi letošnja dobrodelna akcija pomoči prizadetim v poplavah 2023. Lovci se organiziramo in udeležujemo tudi krvodajalskih akcij in darujemo tudi kri. Slovenska lovska kultura je uvrščena v UNESCO seznam nesnovne kulturne dediščine, kar kaže na njen pomen na državnem in evropskem nivoju. Srečanje lovskih pevskih zborov in rogistov je tradicionalna prireditev poimenovana Praznik lovske kulture, ki jo obsega predstavitev lovske kulture v širšem smislu. Poleg predstavitve lovskih pevskih zborov in skupin lovskih rogistov je tudi predstavitev likovnih, fotografskih in literarnih del ter ostalega kulturnega ustvarjanja znotraj slovenskega lovstva. V želji, da predstavimo slovensko lovsko kulturo, ustvarjanje v čim širšem delu slovenskega občinstva, se prireditev vsako leto odvija v drugem kraju naše prelepe Slovenije. Tako obliko predstavitve smo v tako velikem obsegu prvič zasnovali v letu 2018 na Kočevskem, ker smo želeli širši in strokovni javnosti predstaviti vso poleto bogate lovske kulture na posodobljen način. V letu 2023 praznujemo tudi 100. obletnico smrti dr. Ivana Tavčarja, avtorja ikoničnih zgodb in življenja Poljanske doline, vodilnega ustvarjalca slovenskega realizma in enega naših največjih pripovednikov vseh časov. Zato je to tudi leto posvečeno njemu v spomin. Spoštovani, že sama številka 49, ki je v naslovu, nosi današnje bogato kulturno lovsko srečanje, pove o bogati kulturni poti slovenskega lovstva vse od leta 1974, ko se je ta dogodek prvič odvil v globokem Pribrežicah, za zgolj takrat 4 nastopajočimi zbori. Lovskim pevskim zborom so se pozneje pridružili še lovski rogisti. Lovska glasbena kultura je s tem dobila nove dimenzije in srečanja so prerasla v eno večjih lovskih kulturnih prireditev v Evropi. Prav zaradi srečanja pevcev in rogistov so nastala številna avtorska dela in prireditve ljudskih pesmi za lovsko tematiko. Danes je tukaj zbranih 12 pevskih zborov in 12 skupin. 50. jubilejno srečanje v naslednjem letu bo ponovno organiziral lovski pevski zbor Globoko. Termin in lokacija jubilejnega srečanja sta že določena in sicer bo srečanje v soboto 8. 6. 2024 v športni dvorani Brežice, kamor že sedaj vsi prav lepo in prisrčno pozdravljeni. Povabljeni. Srečanje lovskih pevskih zborov in rogistov odražajo našo nacionalno pripadnost in izraznost v okviru srednjeevropske lovske kulture in so v njem nepogrešljiv sestavni del. Ob tem svečanem dogodku zahvala in čestitke občini Gorenja vas Poljane, županu z vrhunsko ekipo za organizacijo tega pomembnega in kulturno bogatega srečanja, še posebej za to, da ste zbrali velik pogum in voljo organiziranja tega dogodka kljub posledicam obsežnih poplav, ki so žal prizadele tudi vašo občino. Želimo vam hitro, učinkovito ter uspešno sanacijo. Akciji se pridružuje tudi Lovska zveza Slovenije. Čestitke tudi vsem zborom in rogistom in vsem nastopajočim, ki danes skupaj praznujete ta lep kulturni dogodek. Spoštovani nastopajoči, gostje, ob današnjem srečanju se vam v imenu Lovske zveze Slovenije toplo zahvaljujem za bogatitev slovenske in evropske kulture in podporo lovstvu. Vsem skupaj pa želimo veliko lepih kulturnih in lovskih trenutkov ter dober pogled. Hvala. No, mi pa današnji oder tu na visokem spet prepuščamo glasbi. Glasbi, ki brez besed povezuje dušo, srce in tudi ljudi.
In prav tako bo v nadaljevanju današnjega popoldneva, ko bodo najprej svoje moči združili lovski rogisti, ambasadori lovske kulture, ki so nepogrešljivi tako na lovskih prireditvah, kot tudi širše. Na to pa bo pesem povezala še zbore v dveh pesmih z lovsko tematiko, ki jo bo začinila ljubezen, bomo lahko uživali. Pozdrav rogistov Jožeta Grleca nam bodo pod dirigentsko taktirko magistra Janija Šalamona odigrali rogisti, v gozdu pa bomo nekaj minut preživeli še z borovskimi pevci, ki nam bodo pod vodstvom Milana Bajžlja zapeli pesem Mire Papler v priredbi Valentina Zelnika. Uživajte! Ljubezen, ah, ta ljubezen. Vedno znova nam prekriža pot, ne glede na leta, ne glede na kraj in ne glede na letni čas.
In če v jesenskih dneh že govorimo o ljubezni tu pred mogočnim dvorcem visoko v Poljanski dolini, potem nikakor ne moremo mimo tiste ljubezni, ki je po zaslugi tu stanujočega doktorja Ivana Tavčarja našla prostor tudi v slovenski literaturi. Cvetje v jeseni. Ena najlepših, če ne kar najlepša slovenska ljubezenska zgodba se je dogajala prav tu, v raju pod Blegošem. Tu, kjer smo v letošnjem letu praznovali tudi 50-letnico nastanka istoimenske slovenske filmske klasike, v kateri sta v glavnih vlogah blestela žal že pokojni Polde Bibič in še vedno nad Poljansko dolino, še posebej nad kraji pod Starim vrhom, navdušena Milena Zupančič. No, pa tudi nekateri domačini še živijo in vedo povedati marsikakšno zanimivo zgodbo iz tistega časa, ko je film nastajal. No, pa tudi iz Tavčarjevih dni se pisateljeva dela s svojo aktualnostjo še vedno živijo. Z nami in v nas. Na veliko srečo ljubiteljev kulture, pa tudi na odru, v številnih klasičnih in prirejenih upodobitvah. Z eno takšnih nas bosta zdajle razveselila Frank Dolenc in Silvo Potočnik, člana kulturnega društva dr. Ivan Tavčar Poljane, ki pripravlja ta lov na divjega petelina. Slište, že brus, že brus, nek blizje, skačva. Ga že vidim, mal pod vrham je, prav dober vidim, kak zviva vrat, pa kak da je rep v kol. Dobar pomirte, če naprav zadjet se zavalil kišna globoka hrapa. Da ga polci v svet več nastakne. Tresk! Jev kaj zadjeta, petelina je pa v rahu zjev. Se sem vedel, da je v tok. Jaz tudi. Ja, hvala lepa igravcema Silvu in Frenku. Mi pa se z igravskih zdaj leselimo nazaj v glasbene vode. In ker je v dvoje, pravijo poznavalci, vedno lažje in lepše, nas tudi tokrat čakata dva nastopa. Najprej nam bodo rogisti zatrobili koračnico svetega Huberta, pod katero je podpisan Reinhold Štif, pevci pa nam bodo zapeli Bistriški jager Franca Ledera Lisičjaka v priredbi Luke Kramolca. Thank you.
Praznik lovske kulture obeležujemo v teh dneh na dvorcu Visoko, ko pobližje spoznavamo tudi del lovske dediščine in tradicije. Po jutranjem lovu Združenih lovskih družin občine Gorenja vas Poljane in opoldanskem pozdravu lovini bomo zdajle izpostavili še eno zanimivo lovsko tradicijo. Oponašanje jelenjega rukanja. Veščina oponašanja jelenovega rukanja je ostala in ostaja zapisana v genih zelene bratovščine. Je del slovenske lovske kulture in njene tradicije. Klicati jelena ni kar tako. Jelenovo rukanje je veličastno, mogočno in melodično. Oponašanje jelenjega rukanja je lovska spretnost, posebna veščina in umetnost lovsko pravičnih lovcev pri lovu na jelenjad, kakršno premorajo zelo redki in samo najboljši. Jelen kot mogočna divjad je imel že v antični zgodovini posebno spoštljivo mesto. Obredno čaščenje jelena je bilo pri prvotnih ljudstvih običaj, saj jim je predstavljal naravo, ki se neprestano obnavlja in je na nek način neuničljiva. Jelen z vsakim letom postaja večji in mogočnejši s svojim rogovjem. Njegovo rogovje vsako leto odpade, na istem mestu pa zraste novo, še večje in še lepše. V vsej zgodovini človeštva se jeleni predstavljajo kot mitološka bitja, s katerimi so bila ljudstva zelo duhovno povezana in so jih zelo častili. Nošenje jelenovega zoba okoli vratu je paleolitskemu lovcu zagotavljalo plodnost in uspešnost pri lovu. Danes pa nam bo jelenji ruk ponazoril Vital Šuligoj, starosta in sodnik v oponašanju jelenjega rukanja. Pa prisluhnimo mlademu jelenu, ki išče košute. Na začetku bomo zaslišali podaljšan in jasen glas, ki bo v nadaljevanju hrepeneč, razvlečen in z odmori. Na koncu pa bo glas melodično padajoč. Sledi prikaz glavnega jelena s tropom košut. Slišali bomo izvedbe v treh delih. Glas zadovoljstva jelena, ki mu sledi zavračanje košute k tropu, na koncu pa bomo zaslišali še atraktiven borbeni klic jelena. Jeleni ruk pa bomo zaključili s pevci Združenih zborov, ki nas pod vodstvom Milana Bajžlja s pesmijo Jakoba Aljaža povabijo na Triglav.
Oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, smo slišali v enem glasu pevcev Združenih lovskih pevskih zborov. Z glasbo smo se zdaj lepo uspeli tja gor v skalne višave, ampak mi bomo tu ostali malce nižje, v čudovitih krajih dežele pod Blegošem, lahko rečemo kar Poljanskim Triglavom, kjer je ljubezen do domačih krajev in njihove tradicije čutiti na vsakem koraku. Mestoma se ta spretno prepleta z vsakdanjim življenjem, še pogosteje pa to tradicijo predstavljamo na različnih tradicionalnih etnografskih prireditvah, kot so Janez že klepje na Sovodnju, pohodi od cvetja do jeseni in dan oglarjev na Starem vrhu, srečanje citrarjev na Ermanovcu, praznik žetve in pokošnica na Žirovskem vrhu, Semani dan na Hotavljah in še bi lahko naštevali. No, če vas je zamikalo, potem naj vam povem, da ste te letošnje prireditve v veliki meri žal že zamudili. Če bi radi kakšno od njih obiskali, pa ste prijazno povabljeni, da se nam pridružite prihodnje leto. Ja, tudi na takšen način, s tradicionalnimi etnološkimi prireditvami obujamo spomine na pretekle dni. Prikazujemo tisto oblaščilno dediščino, ki je ostala ohranjena v okviru različnih projektov in tudi na novo izdelana. Lahko pa ob enem takšnih obiskov uživate tudi v glasbi. No, in prav z glasbo vas bomo pocrkljali že danes, saj z lovci praznuje tudi suha špaga, ki deluje pod okriljem društva Rotary, kolesarjenje in smučanje po starem. Ansambel ljudskih godcev in pevcev Suha špaga je v okviru društva nastal z namenom, da popestri smučarska tekmovanja, vendar pa sta jih trdo delo in ustrajnost pripeljala do naslova Častni godci Slovenije 2009. Pa ne le to. Svojo srčnostjo, glasbo in smislom za humor so se in se še vedno dotaknejo vseh ljudi, ki jim prisluhnejo. Tudi danes bo tako. Z dvema pesmima nas bodo razveselili z lovsko pojedino. Po nastopu ansambla Suha špaga pa se nam bodo na odru ponovno predstavili lovski rogisti in pevci, skladbo Jožeta Grleca Veselo na lov in lovsko Halo, halo Frana Venturina. Dirigirala bosta magister Jani Šalamon in Milan Bajžel.
Preden bomo zaključili s pesmijo, pa naj se sliši še beseda zahvale. Pred mikrofon vabim predsednika Komisije za lovsko kulturo in odnose z javnostmi na Lovski zvezi Slovenije, magistra Janija Šalamona. Jaz bi se vam želel v imenu Lovske zveze in vseh lovcev zahval, da ustrajate na tej poti, da spodbujate našo kulturo, predvsem pa tudi tistim, ki niste lovci, pa ste vpeti v to zgodbo. Hvala vsem, pa klobuk dol. Se vidimo drugo leto. Hvala. Preden napovemo slovo in hkrati tudi nov začetek in z njim rojstvo novega pričakovanja, saj smo, verjamem, da vsi skupaj že danes z mislimi pri naslednjem 50. jubilejnem srečanju lovskih pevskih zborov in drogistov Slovenije, ki bo potekalo v Globokem, v organizaciji Lovskega pevskega zbora Globoko, pa mi dovolite, da na oder povabim še Franca Keneta, da prevzame prapor srečanj lovskih pevskih zborov in rogistov Slovenije. Prijazno povabljeni na prevzem prapora, ki ga bo predal. Nič drugega, vsem skupaj, vse skupaj vabim, pa še tiste, ki jih danes ni, pa so tudi pevci in rogisti v naših vrstah, da se drugo leto vidimo v Globokem oziroma v Brežicah, kjer se bomo znova vrnili, no, tam, kjer smo začeli. Hvala.
Hvala lepa, uspešno organizacijo, kot pravijo, tukaj le za mano, prihajamo iz visokega na globoko. Nas pa za konec čaka še ena lovska. Pesem, da ne bo pomote, potem pa bo seveda čas za druženje, zato naj se vam nikamor ne mudi. Mi smo lovci in bomo slišali o nadaljevanju in tudi s pesmijo zaključili tole današnje praznovanje. Naj vas pesem spremlja na vseh poteh. Hvala za današnji obisk in pozornost ter se vidimo prihodnje leto v globokem. Pasti, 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 pa vrti.